Politika! Ne preklapljati, ne preklapljati, pri spustite delinc primer, ne bo tako hudo. Tudi tukaj nas je ta teden doletela dobra novica. Po mesecih iskanja ga namreč imamo. Končno smo najdeli človeka, ki je pripravljen prevzeti zdravstveno ministrstvo. Nov minister za zdravje bo gospod Janez Poklukar. Po uskladitvi v koaliciji oziroma v poslanskih skupinah ima dober kandidat zagotovljeno udobno večino za izvolitev. Veselimo se okrepitve v ekipi. Fantastično novico, da bomo zopet imeli kvalificirano osebo na mestu zdravstvenega ministra, je premier sporočil kar na uradnem vladnem portalu za informiranje. Pri tem ga je pa pozabil tegat. Najbolj pa pri izbiri kandidata odmeva dejstvo, da so z izbiro zadovoljne tudi stranke opozicije. Kar pa sploh ni v bistvu presenetljivo, ker smo v tej fazi, da bi bili pripravljeni podpreti kogarkoli, samo da ga imamo. Okay? Pa magari, če je to nekdo oblečen v koruzo, pa sploh ne vemo, kdo je. Jaz mislim, da je Aleksandra Pivec. Niste slišali od mene. Glavni politični dogodek tedna pa je bilo tokrat glasovanje o nezaupnici vladi. Ampak brez skrbi, nezaupnica ni uspela. Tako da državo še vedno vodi naš ljubljeni vodja, gospod Janez Janša. Režija, tega nismo še popravili. To se nam vleče ta problem že nekaj časa. Gospod Karl Erjavec, kandidat za novega mandatarja in eden redkih politikov, ki ne zna izgovoriti besede mandatar, res, ne zna, je namreč dobil premalo poslanskih glasov. Dajmo poslušati, kaj je povedal pred glasovanjem. Kakšno podporo pričakujete? No, tega ne bom komentiral, ker zelo težko ocenjujem, kakšna bo ta podpora. Računam najmanj na 43 glasov, vendar to ni bistveno. Važno je doseči 46 glasov. Ko poslušaš gospoda Rijavca, je približno tako, kot če bi poslušal lenga študenta. Oba vesta, da boste rukli na izpit. Saj se to lažita, da verjetno sem za 3 točke. Na koncu sicer obema zmanjka precej več, vendar s to razliko, da se študent ne sekira. Ma namreč vsaj 2 stvari, ki jih Rijavc nima. Priložnost za popravni izpit in podporo vseh svojih kolegov. Da je uspeh konstruktivne nezaupnice malo verjeten, se je sicer nakazovalo že zgodaj. Če že ne takoj, ko so si ti ljudje nadeli ime KUL, pa vsaj na dan glasovanja. Prvi poslanec Karla Erjavca, torej vodja poslanske skupine Desus Franc Jurša, ter prva poslanka SMC-ja Janja Sluga sta se namreč odrekla otvoritvenemu nagovoru v imenu svojih strank. Okej, da se ti vodja poslancev SMC odreče besede, je logično, ker hoče obdržati službo, to je jasno. Veš pa, da ti ne kaže dobro, ko se še vodja tvoje lastne poslanske skupine odloči in reče, no je, že v redu, no Janša pove, kako pa kaj. Sicer pa, kaj bi pa sploh Jurša lahko povedal? Glede na njegovo dosedanje cincanje, bi njegov govor bil verjetno v smislu, v Desusu načeloma vemo, kako bomo glasovali, ne? No, ali pa ne vemo, vsekakor bomo še videli. Je pa zato seveda spregovoril sam teflonski Karl. Danes ne odločate o Karlu Viktorju Erjavcu. Danes odločate o tem, ali boste dopustili, da bo aktualna vlada še naprej slabila demokratične pridobitve, ki smo jih zgradili v zadnjih 30 letih. Sam, gospod Erjavc je resnično ironični junak. Poslance je namreč skušal prepričati z neizgovorljivimi besedami, kot so rušenje demokratičnih pridobitev v 30 letih. In kada to ne bilo dost, nam je izdal še svoje drugo ime. Viktor. Mogoče s tem hotel namigen, da je po duši zmagovalc, mogoče pa je hotel zmest koalicijske poslance, da v bistvu glasujejo za svojega zaveznika Viktorja Orbana. Mačarskega premiera seveda ni bilo v našem hramu demokracije, je pa bil njegov najboljši približek. Režija, mene je strah! Dajte popravite izvočenke že enkrat. Vi ste vložili ta instrument z 10 podpisi, zato to seveda ni konstruktivna nezaupnica, ampak je destruktivna farsa. Ja. Če ti gospod Janša reče, da je neki destruktivna farsa, je približno tako, kot če ti proktolog reče, da so neki hemoroidi. Kot strokovnjaku mu enostavno moraš verjeti. Da nivo govora med sejo ni bil takšen, kot bi pričakoval, ugotavlja tudi naš novinar.
V hramu demokracije bi pričakoval neke retorične bravure, strastno zagovarjanje lastnih prepričanj. Tako pa skozi celotno razpravo, celih teh 8 ur, večinoma gledamo poslance, ki berijo napisane govore, za katere se res pogosto lahko vprašamo, kdo jih je pravzaprav napisal. Točno tako je, kaj pravi naš novinarski kolega. Nikoli ne smemo zaupati ljudem, ki samo berejo besedilo, ki jim ga napišejo drugi. Ok? Kakorkoli že, razprava o nezaupnici se je po 11 urah končala, gospod Rjavec pa je dobil zgolj 40 glasov. Ob tem se človek vpraša, a so sploh rabili 11 ur za to? Ker to ni kot glasovanje v resničnostnem šovu, kjer gledaš, kdo te najbolj prepriča. To je bolj kot glasovanje za Eurosong. Ne glede na to, kdo je imel najboljši komad, če si Turk v Nemčiji, boš glasoval za Turke. Amen! Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.